V črnomaljski izpostavi javnega sklada za kulturne dejavnosti so v poletnih mesecih pripravili nekaj koncertov, med drugim tudi koncert klasične glasbe. V cerkvici Svetega duha v Črnomlju sta nastopila Andrej Omejc na saksofonu in Blaž Pavlakovič na klavirju. Koncert sta glasbenika poimenovala Glasbeno potovanje. Zvoki, ki sta jih mlada, a izkušena glasbenika, sicer pa študenta medicine, izvabljala iz svojih instrumentov, so obiskovalci potovali po vsem svetu, od Španije, Romunije, Turčije, Madžarske, Argentine do domače Slovenije.
Thank you.